Spoštovani predsedujoči, ministrica, draga Žanin, komisar Han, naj rečem takoj na začetku, da se v imenu vseh treh kolegov prisrčno zahvaljujem za lepe besede, ki ste jih namenili našemu sodelovanju. Bilo je veliko zadovoljstvo vsem nam sodelovati z vami, gospod komisar. Resolucijo o Makedoniji, pripravljeno skupaj z odličnimi poročevalci v senci, sekretarjatom in kolegi, ki so vložili približno 300 amandmajev, bomo sprejeli v kritičnem času za to državo. Ne samo, da predolgo čaka pred vrati Evropske unije kot kandidatka, ampak se prav te dni sooča z izzivom tisoče beguncev na mejah, ki želijo v Unijo po balkanski poti, mi pa iščemo sredstva, da bi to pot presekali. 5. junija bodo v Makedoniji predčasne parlamentarne volitve, s katerimi se bo zaključila politična kriza. Če bodo volitve v skladu s demokratičnimi standardi, potem bo čas, da komisija predloži, svet pa končno potrdi začetek pogajanj o vstopu Makedonije v Unijo pod enakimi pogoji, ki so doslej veljali v procesu širitve. Makedonija v veliki meri izpolnjuje pogoje iz akija. Izkazuje zadovoljivo gospodarsko stabilnost in rast, je aktivna v razvijanju dobrososedskih odnosov in deluje proaktivno, ko gre za vzpostavljanje zaupanja z državama, s katerimi ima odprte probleme, Grčijo in Bolgarijo. V resoluciji smo, enako kot prej v poročilu komisije, na katerega se odzivamo, opozorili na probleme, ki jih je razkrila afera s prisluškovanjem. Dosledno razčiščevanje teh anomalij je v skladu s tako imenovanim pržino sporazumom zaupano posebnemu tožilstvu in je pogoj za vzpostavljanje zaupanja in funkcioniranje demokratičnega sistema v državi. Enako velja za nujne reforme, ki jih predvideva sporazum političnih strank, ki je nastal s posredovanjem Evropske unije, komisije, posebej komisarja Hana in ob sodelovanju diplomatskih predstavnikov ZDA in treh medijatorjev članov Evropskega parlamenta. Posebej bi podčrtal tudi potrebo po odpiranju medijskega prostora v skladu z načeli demokratičnega in kreativnega soočanja mnenj. Spoštovani kolegi, čas je, da Makedonija napravi nov korak proti euroatlantskim integracijam in moja skupina ALDE to podpira. Predsedujoči, žal mi je, da ste poročevalcu morali odmeriti samo 2 minuti. Mislim, da to ni posebno fair. Hvala lepa.